Zdravo, mi smo Zara, Eva in pa Carmen. Za Zaro hodimo na lutke že več kot 10 let, Eva je pa predlansko leto prišla. No, čeprav lutke zvenijo kot nekaj za otroke, so v bistvu krožek za odrasle, vse na naši šoli. Naš mentor Matevž Gregorič nam pusti, da na odru uprizorimo vse, kar nam pade na misel. Tudi neke bolj take kontroverzne teme, naprimer imeli smo čipiranje, teorije zarote, ekologijo, lani tudi, naprimer, Srečka Kosovela, v bistvu vse teme, kaj jih želimo, imamo popolno kreativno svobodo glede tega. Ponavadi imamo vaje ob petkih v prostorih gradu, tako da lahko gremo lepo v bistvu tam v koncu tedna, ko smo že čisto utrujeni od šole. Plus tega imamo prostorov, tako da se lahko tam družimo tudi izven lutk. Vsako leto pa naredimo novo predstavo in za to novo predstavo tudi nove lutke. Veliko sodelujemo s šolo, naš cilj pa je, da pridemo na vizije. Vizije so pa en festival v Novi Gorici, trajajo 3 dni in so za mladinske, igralske in lutkovne skupine. Čez te 3 dni se v bistvu uprizarjajo njihove predstave, tudi mi tam nastopamo, zvečer pa se družimo, pa tudi rock vizije so, ki so v bistvu koncert za neke mlade bende, da se predstavijo. Drugače tudi šola nas zelo podpira, vedno nam opravičuje izostanek iz pouka, tako da ne rabimo skrbeti o tem. Imamo pa tudi status kulturnika, tako da to je fina. Tako da, če se nam hočete pridružiti, če hočete dobiti kakšne stare teste ali pa nove prijatelje, ste vsi dobrodošli. Nimamo nobenih omejitev, lahko pridete s totalno brez izkušenj, se da vse naučiti. Tudi, če ste samo ustvarjalne duše, lahko samo delate lutke, ni vam treba nastopati, iščemo tudi kakšne tehnike, tako da vsi ste dobrodošli pri nas.